σιδην αυσιν αρωδί κι χρεπένε το τσακάταν τα κόδε σόντσε χωρί πρέπει ρισφίτα που πρέκαν. Rešnic smo ugotovili, da je zmešnjava očitna in intenzivna. Špela je izvedla, da hodi njen oče z njeno nekdanjo sošolko. Tretjinca, moja nova prijateljica in ljubezen. To je moja sošolka. Manica ni dobila prostora za širitev svojega salona. Frizerski salon, Manica, se ne bo širil v sosedne prostore. Ja, Korenko ga... Nikar nič me ne glejte, tukaj nisem jaz prav čist nič kriv. Koren pa grozi mojemu očju, da ga bo zabrisil na cesto. Vtikaš se v stvari, ki te ne smejo zanimati. In če boš še kaj dosti drezal, lahko ostaneš brez prstov, če veš, kva to pomeni. Mislim, zmeda je očitna in načeč ni jasno, kdo je s kom, kdo je za koga in kdo je proti komu. Prihaja še nova sostanovalka, ki bo pa prav gotovo najbolj vesela, do drug, kot Manica. In pa tu čistilka se komi čaka. Vse je hiša že kot prav smetnjak. V mojih doma pa sploh ne bi izgubljala besed. Najbolj, da kar pogledam. Vsake oči iščejo Maurico in prijazna beseda uho. Vsakdo išče svojo pravljico, že od nekdaj je tako. Obljubo se zlahka prelomiti da in dolga je pot do zaupanja. Vsako ranjeno srce pozna to pot in dobro ve. Pod eno streho Le, tista rjava vrata so moja, tam razložite, prav? Kako lepo! Pa pasti na stvari. Ja. Koga pa je zdaj to? To pa me je dovolj parkirati tlele pred vhodom v moj salon. Jaz, mislim, pozdravljena, jaz sem Anja, vaša nova soseda v tem stanovanju sosednem. Vi ste pa verjetno ta Manica iz frizerskega salona, kaj? Ne se heca, deča. Tale prostor je bil me namenen, za moj salon. In ne vem, kako si prišla zraven, veš, ampak kukor si že prišla, veš, naredila si mi tak cirkus, da ti povedat ne morem. Zdajle si mi pa še tale preklet kamion tlele zapeljala, da nobena stranka ne more zraven. Ne... Prosim, da se takoj umaknete od tukaj. Se bomo hiter, gospa, sam tole razložimo, pa bomo takoj... Nič takoj. Nič mečken. Takoj sem rekla, jaz to razumeš slovensk, ne? Nekukor tvoj takoj, ampak moj takoj. Vem, ampak samo da damo te moje stvari, da dam ven... Umaknite se pa fuč! Ja, Madonna, veša stara, ona uždala mi rumi, sem vse vendar lahko razložim svoje pohištvo pred svojem stanovanjem. Kakšna veša ti bom je že povedala, potka, Madonna? Ja pa mirno, krili povajo, prosim. Ja pa kaj se tukaj dogaja? Manica. Ja. Manica... Dovolite, da vam predstavim vašo novo sosedo, Anjo. Anja, dovolite, da ti predstavim tvojo novo sosedo, Manico. Ja, sem se že... Ja, kakorkoli že, sosedi bosta, pa če se kregata ali ne. No, ja, no. Manica, zdaj pa predlagam, da pustite pri miru te ljudi, da v miru lepo razložijo tale kamion in potem odidejo, no. Ja, kaj se pa vi vtikate, no? Tlele igrate enega razsodnika, no. Ste pa
Ena navadna baraba, no. Že si to vašo zmrklo sta naredili cel cirkus, ne. Zdaj le stole pa še hujše, ne. Mor ni kaj za reč, zdrahar, pa ste zdrahar, no. No, le mirno, Krimanica, če je tu kdo zdrahar, potem ste to vi. Jaz zdrahar, jaz? A sem jaz pripeljala novo mladinko v svoj brlog? A sem jaz skregala tole celo bajto med sabo, a? Kakšno mladenko pa je, Jaka? A kakšno? Ja. No, torej... A se spet vam vlečeš? Žnivce. Torej nič, ampak... Poglej, no, babanco hudičevo, no. Še prišla je, kum je prišla, pa že vtika nos. Kamer, ne, kamer se te nič ne tiče, no. Kako se me nič... To kamer je, kogar ima pa Jaka, je pa čist njegova privatna stvara, ne, gospod Koren? Poslušte, gospa, kako se me nič ne tiče, se me je Koren pripelil v to stanovanje, se mi ga je on zrihtil, se mi ves čas obljubila lepše čase. A je tako, odkar sem da tvoja tajnica me izkoriščaš, pa mi obljubljaš nekaj, kar sploh neš mogel nikoli narediti, ja ne, ker vsi slišijo! O, Madonna! Kaj? A ti si tista Anja, ki sem vaja najdla na kupu. Joj, pa zdaj mi je pa vse kristalno jasno. Banda hudičeva! A to je ona manica z televizije? Ki je uni Heleni čist glavo skurla. Katastrofa. In to je Anja. Začetek vsekakor obetavno. Prvih 100 besed v hiš, prvih 5 minut prepira z vsemi in vsakomor. In ker je sreča opoteča, postane ta najbližja soseda največja sovražnika. Manica Anakonda, Anja Kobra. Pod eno streho. Vode mi dajte. Vode. Manica. Vode. Joj. Kaj je, Manca? Joj, kap me bo. Kap me bo. Kaj se je zgodil? Joj, kap me bo. A ste videli tisto te novo? Tisto Anjo Jazbec. Jožeš Marija, kača, kača. Katero te novo? Tisto, ki se je vselila v prostore, ki so bile mene namenjene. Danes je prišla z vso kramo. A da je že tukaj? Ja, Kristus Jezus, ljudje Božji, a kje pa vi živite? A na Lun? Jaz se jih že cela ulica ve, da sva se skregale. Pa da naj je Koren kumi razločil. Ja, za koga pa? Ja, za koga, Madonna. Prišla je z vso kramo in parkirala ti svoj preklemans kamion direkt pred vhodom v moj salon. Pa sem ji rekla? Lepo prosim, ne, umakaj se, ne, pa te bom res tovorila. Ampak, no, zdaj to ni glaven razlog, zaradi česar sem prišla. Kaj pa je pol? Jože, a se vi spomnite ene mlade praktikantke pri Korenu, pred mnogimi leti? A se spomnite, kaj si govoril? Ne vem. Nočem vedeti, ker se to mene nič ne tiče. Pa se vas. Vi ste predsednik hišnega sveta. Pa bi morali vedeti, kako je ta punčara prišla do stanajna. Mene se to ne tiče. Vem pa jaz povem. Med rjuhami, ja? Med rjuhami. Pa gledajte, kukor čte. Med rjuhami. Ta pokvarjenka zahaja med Korenove rjuhe že mnoga leta. Ona se je zagovorila, Koren je bil pa bled, kazit. Tako je, ne. In tako se, prosim vas, danes pride do stanovanja, ja, tako. Ne, no. Veste kaj, Manica? Zakaj pa še vi ne greste med Korenove rjuhe? Pa bo, kar bo. Jože, prosim? Ja, kot sem rekel, k Korenu med rjuhe, pa bo, kar bo. Manica je poštena ženska. Bila in bo. Še žal vam bo, Jože. Pa kaj za sveto božjo volo ji greš takele govoriti? Kaj? Če ne bi tega rekel, bi bila cel dan tle. Trud. Janez? Ej, a veš, da je tista... No, tista tanova, ki je prišla k Korenovim. Kako je že ime? Tina. Ja, Tina. Ona je menda zelo mlada. Ja, tako stara kot mi ali pa malo starejša.
A si predstavljaš, da naš oči pripeljemo v takole malo pa mlado mulo? Ha? Ne. Ej, jaz bi čist ponorela, mislim. Kar šla bi od doma. Ja. Boga špela, ne? Pa bogi gorast, mislim, ko bo prišel domov, bo cema štala, po mojem. Ja. Bogi gorast, ja. On pa še zdaj ni preživel šoka, da je šla mama od njih. Kva bo pa šele zdaj, ko imajo doma totalno štalo? Joj, on se meni tako smil. Mislim, smilijo se mi vsi skup. A veš, da je bila sošolka, pa je od Špele, Tina, na gimnaziji? Ne. Ja, res? Mislim, pa gorast, ej, ko bo gorast domov prišel, to bo po mojem tak šok za njega, pa za fotra. Tino, sta bila ona dva ful zaljubljena. Kaj? Kdo ti pa to povedal? Mislim, on je bil v njo zaljubljen, mislim, tako se govori, kada je še vedno. Zdaj njih, Jane, se veš, da gorast ni tak, da bi lahko imel kako punco. Ja, no, ne vem, v njo je bil ful zaljubljen, no, to se ve. Pa on pa ni tak ti, da bi sploh imel kako punco lahko krat. Ja, pa v njo je bil pa zaljubljen, no. Pa to ni res, no! Če pa se govori, da si je žile rezil, no, se pa... Pa kaj si zmišljuješ? To si sam zmišljuješ, da bi mene mislim, ker lažeš, sem zato, da bi mene prizadel. Sicer, veš, mene pita vse en, kaj je s tem gorazdom. A res, a ti je kar vse en, da je kaj s tem gorazdom, ali ti malo... Niti čisto vse en se meni zdi za tega gorazda, ne da ne? Pa tako, a veš, mislim, smil se mi, no, ko bi prišel domov, pa imajo totalno štalo pri hiši. Ja, valjda, smil se ti, ne, valjda. Ja. Normalno, mislim, pa zaljubljena si v njega tako, da komi stojiš, ampak drugače se ti smil, valjda se ti smil, ne. Veš kaj, Janez, kaj ti bod? Tako zaljubljena, da komi gledaš, ne. Pa nisem! Maja je zaljubljena, Maja je zaljubljena, Maja je zaljubljena. Kako si ti že rekla, da sem ti na žulj pa to, a ne da? Jaz, da bi bila zaljubljena v Goraza, ni šans, tudi možen mi. Jaz sem za njega vedno le ta mala pankrca, ki mi skoraj nikoli ne opas. Pa on je poslovnež, ima dober avto, druži se s samimi lepoticami. Kje bo polo mene obraj tu? No. Lep pa je. Simpatičen. No. In priznam, da mi je morda čist malo, ampak res, čist malo všeč. Ampak tako kot prijatelj, nič več, sam to. O, čau, mamica. Jo, kaj pa je to zdaj, draga gospodična? Veš kaj, jaz sem razmišljala, da sem mogoče ne pobarvala, ampak da bi mi sam se špičke ustrigla. A si ti malo slabega spomina ali pa ne slišeš dober? A ti nisem rekla, da se tvojih las ne pretakne več? Da nobenega od korena ne bom strigla, pa če mi zlatom plačate? Lepo te prosim, Ani, se ne bod zmešana pa zamerljiva do tistih, ki ti nismo neš naredili. Razumeš, če imaš probleme z mojim fotrom, njemu povej. Jaz sem pa tvoja dobra stranka. Prosim, ne mi govorit o problemah. To, da imam jaz probleme, je vaše maslo. Razen tega pa je v mojih prostorah, veš, en zmaj od babe. Kakšno moje maslo, Manica? Prosim te, mene je zelo prizadel. In če bila ti fair, bi bila kvešimo moja zaveznica, ne pa da me napadaš tlele. A misliš? No ja, koga sva rekla mi dve? Ma, špičke, a ne? Špičke, ja. Ne dost. A mi, a veš, škoda je ti tvoje klas, no? Se mikro sem rekla. Te mesto ne malo gor, zatila. Mikro. Takole, pa pol sem mislila, če bi mi jih lahko polikala, tako da veš, da pride. Polikala, ja, se imaš ravne, no? Ne, tako da... Čakaj, tole drži tle, lepa, čakaj. Aha, čakaj. Dobro. Poslušaj ti, a ti lahko jaz vprašam nekaj, koga pa je tvojemu fotru?
A se mu je čist zmešal? A ni tista le malo premlada za njega? E, kaki premlada otrok je, lepo te prosim. Pa to še ni vse, ona je bila moja sošolka v gimnaziji. Kaj? Sošolka? Sošolka pa, sošolka, za katero je leta tudi gora snorel. Tako da, ko bo on prišel nazaj, bo še veselanje. Odej namirno. Ja. Pa tudi, veš kaj, tudi fotrom ne privoščim take kače. Je, zakaj? Zato, ker je bila že v gimnaziji čist nora na stare hrobce s kešem. Odej namirno. Ja, ma, kaj pa ona pravzaprav hoče tvojega fotra? Lepo te prosim, povej mi jo. Ja, ne vem, po mojem bi se rada malo pred kamerami nastavljala, pa zdaj misli, da treba še fotro nastaviti. Odej, joj, grozota. Sedem s nazad. Hvala je. Čau. Viš, pa čak pa tudi tole, veš, tale ta nova, ja. Ki je zdaj prišla. Kjera? Ta Janja, viš. Tudi tere niso čist čista posla, ti veš. Zato mislim, med njo pa med tvojim fotrom, viš. Pa daj nehi, no. Je časna beseda, no, ona dva se poznata z televizije že dolga leta, te veš. In to, da je dobila tukaj, stanvajne tukaj je zdrava, ne veš? To je njegov maso. On jo pozna, kaj? Ja, seveda. In jaz sem malo razmišljala, veš, zakaj bi pa on to zrihtil, ne? Če se ne poznata zelo dober. Zelo, zelo odbliz, to ti povem. Mislim, moj fotor je pa totaln prasec. Totaln ogaben prasec. Jaz pa totaln zaslepljena. Kaj mami šla, sem ga ful zagovarjala. Zadavla ga bom. Ne. Dej. Punce, da to, kad slišim, pa sploh ni tako črnovno. Dej, te noga sretno. On je normalen frajer, tak dec, te prav. Kam tako gledate? Če bi jaz imel toliko nade, kot ga on, bi vse te babe na svetu na seriji spelo. Tako je to mlade, pa tako je malo starejše. A šel ven! Ven! Okej. Dobre, jaz sem to mislil tako, veš, bolj kot komplimentno, a veš. Bej ven! Ti ni sram. Kje je? Pa še nešen bi pil. Ne, pomagam. Se ni čudno vse po tleh pada. Vdič ga vzem. Ti, tole danes je pa bolj, če ješ plova vodka. Kaj pa ne, če imam pa en pakel za cel mesec. Bud zadovoljen. Oh, ja. Sedem s nas, nad Bogatajeviš. Oh, pošta dela 24 tudi na dan, če ostanemo pa bolj zgodi, pa 25. Ja. Aj, ki pošte? No, seveda je, ja. Zato sem kleja, ne? Glej, velik pozdravčko. Čakaj, da vidimo. Savudrija. Zdajte? Ti? Umak. Socialna služba, družina Bogataj. To bo pa zatej. Ja, še kaj drugega. Veš kaj? Čist lepo je, da prinašaš pošto gor, ampak dol v hodniku imamo mi kasec, veš? Ja, no, to že. Ampak veš kaj, ne morem si, razumeš, ne bi si mogel odpustiti, če ne bi prinesel takih lepih pozdravčkov iz slovenskega Primorja, recimo Umak, Červa, Svet Ivan, se vodijo na spod Pirana, se veš, ne? Veš, pa tam tudi mi sedemo unga našega Jorasa, veš? Mislim, no, naša pošta, ne? No, pa veš kaj, v kaselc ti v pametu, če hočeš, samo ne ta slabe stvari, ne, od davkarije, policije, žandarmerije, pa v teh pada državnih inštitucij. No, no. Bi mogoče kaj popil, ha? Pa daj mi malo vodke, no. A, prav. Sedla s nas, da mala. Izvoli. A, pa ja, voda. A veš, da sem bil prej pri manci, ne? In sem zvedel, da je Koren ta pravdec. Mislim, kva, hočem reči, da ima bab, kakor hočeš, kakor prstov na roke, razumeš? In da je kar gajsten. Maja bi šla. Lahko malo svojo sobo. No. Viš kaj, Rado, se čist lepo, da prideš k nam, ampak take stvari govorit pred našo Majo ne moreš, no. Ona je še vendar otrok. Kar se pa tiče Korena, me pa sploh ne zanima. Čakno. Pa ti, slušaj, a ti sploh veš, da on poleg te svoje tanove, tamale, servisira tudi tole našo to novo sosedo, Anjo? Rado, to niso naše stvari. So. Absolutno so. Poslušaj, ona da se poznata še iz televizije. Razumeš? In Koren je zrihtel stanovanje. In kje ga je dobila, jasno, med odjuhom, ko ga je držala za unga, se veš, ne? Mislim, če to ni kuna... Veš kaj, to te pa prav gotov manica natvezla. Seveda, pa špela tudi. In una, ta nova, ta mala, od Korena. Je sošolka od Špele. Sošolka? Ti, kako si že rekel, da je ime te ta novi sosedi?
Anja, Anja, dobra beba, dobra beba. Anja, Anja, jaz bi smo... Uuu, tam je žoja ta. Pa maj duš. Pa se tamo je ščitla hrbet že pred leti, ko je neki prikrival v službi. No, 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 vidiš? Če to ni ta korupcija, ne? Pa oni, ta spodni posli, pol tudi neč nočem. Rado je cija. Če bi jaz bil njihov obveštajc, ne? Jaz bi že zdal ni leta 80 vedel, kaj bo s Piranskim zalivom. No, hvala za vodo. Ajde, sedu s nazad. Živjo ga. Ja. Veš kaj? Se mi zdi, da je bila to ena praktikantka, veš? Ki mu rešila hrbet v podobni situaciji, kot moj hočem zdaj jaz dokazati. Skrila je neke dokumente. Bila je na praksi, dobeden ji ni mogel nič dokazati. Vedel pa se je, da to dela zato, ker sta si bila blizu. Ljubimca. Ljubimca, ja. Aha. Tako nekak. Ma ne moram verjeti, da je Koren tako zelo vsekan. Na tako zelo mlade babance. Ja, ja. Boh mu pomagaj. Sprti in zaljubljeni. And the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Hani, Bani. Ne boš ti mene kaj na televizijo pela, pa se veš, da mene to ful zanima. Sej bo, sej bo, no. V jesen pripravljamo eno novo odajo. Je mogoče bi jo ti lahko vodila, a? A res? Ja, super. Dej povej, zakaj bo šlo? Nič posebenega. Glasba, ples, razvedrilo. Ti pa voditeljca, a? Kaj praviš? Joj, pa to je to. Joj, srček si. Ful te imam rada, res. Veš kaj, jaz predlagam, da se podaja imenuje Povabljeni ste na ples ali pa Povabljeni ste na ples Tino. Ne, čakaj malo, ali pa Tina vas vabi. Kaj se ti zdi? Bomo videli, ni slabo. Kaj si pripravljena narediti za to, a? Kdo je? Jaz, oči. A imaš mogoče 3 minute časa? Ja, že grem, že grem. Glej, oče, jaz ne vem več, kaj nasi mislim. Jaz sem čist zmedena. Ne vem, mislim, da bi se midva morala pogovoriti. No, povej, no, povej. Kaj ti teži? Ja, no, kaj me teži? Pri nas nič več ni normalno. Le, pred pol leta je šla mami, pol se ti prevleko eno smrklo domov. In pol sem še danes zvedela, da ta nova soseda, da tudi glede nje nisi čist nedolžen. Dej, nekaj sretno. To so čenče. To ti dimanica lahko natvezla. Ona pa tako viš, da bi me utopila v kozarcu vode, zato ki ni dobila teh prostorov. Dej, to so izmišljotine, no. Je pa niso, oči, zato ki je rekla, da se vidva za njo poznata še z njenih televizijskih časov. Ja, res je, ja, ampak... Ja, imela je prakso na televiziji. A pol si bil ti njen šef? Ja. Ampak nič več. Si bil njen šef in si obljubil, da bo dobila oddajo in si jo pecil. Ba, čakaj, nehaj, no zdaj pa dosti tega, no pa... Pa to je čist navaden larifari, no, zastopaš. Oči, ni larifari, zato ko vsi v tem govorijo. Vsi vejo, Anja ve, Manica ve, Bogataj, vsi so delali na televiziji. Oči, jaz sem ful razočarana.
Res, ful sem razočarana na tabo, zato... Zato, ko ne veš, kako je, če se ti zdruši podoba o super očiju. Špelce. Špelce, to ni vse skrpno, če res. Pa jaz te imam rad. Ma nimaš mene rad, ti imaš sebe rad, oči. Ker če bi imel mene rad, bi drugač delal. Adio. Ti svinja. Pod eno striho. Pa kako si upaš? Pripelaš me v to bajto. Pripelaš me v najin dom, istočasno pa en štuk niže pripelaš še eno. Pa sej ni resno. Pa to so čist navadne babje čenče, ki jih producira Manica, no? A ja, zdaj pa Manica vsega kriva, sam ne govor. Ja, pa čak pa moraš mi verjetno, pa si čist logičen. Poslušaj, kaj bi pa ti naredila, če bi izgubila takle posel, kot si ga je ona obetala, a? Okej. Okay. Manica, kaj pa Rado? Pa Bogatajevi? Pa cela ulica? Pa v končni fazi celo Anja, kaj? A kar vsi lažejo, ali kaj? A se veš, da se laž širi kot požar. Pa ljudje, ji raj verjamejo kot resnici, veš? Jo. Kaj je men treba tega grdega starca gledat pa poslušat, ma na kozlanje mi gre. Najrajš bi mu kar povedala, da mi je čist sen drek, s kom je pa, zakaj je pa... Ne, sam Tina. Bod pametna, kar nikoli ne vir. Jaki, Jaki, uprosti, poveš kaj. Pa ni fair, da ti ne verjamem, no se komu pa bom, če ne teb. Ma veš, kaj se, če človek logično pomisel. To je čist res verjetna teorija, da so to ene navadne babe čenče. Tina, to ima zelo veliko pomen, veš. Joj. Veš, da te imam rada, ne? Veš, da te imam rada, to je moja dolžnost. Dejva se lepo ležati, pa nam vse skupaj pozabati, okej? Okay? Hani Bani, kako si že rekel, da bo naslov moj novi vdaji? Tinči Binči in... Ne. Hani Bani gre... A veš kaj? Kaj? No, za zadnje, kar boš rekla, tako pa bo. Se sem jaz direktor, ne? Dobar dan. Dobar dan, gospa, dobar dan. Izvolite, a boste striženje, farbanje? Izvolite se. Ne. Jaz sem ta nova Korenova. Mi lahko poveste, kje bi dobila gospoda Korena? Ta nova Korenova? Ja. Veste kaj, tole pa že cel cirkus. Jaz pa tole sploh nič več ne razumem. Dobar dan, oprostite, da motim, ampak rekla so mi, da je ventil za mojo vodo v vašem salonu, če bi mi ga lahko, prosim, odprla. Kaj, a vodo, brada? Najprej smo vzela sobo, zdaj hočeš pa še vodo, ali? Prosim, a bi lahko dobila tudi jaz malo kozarček vode? Vse Korenove ste iste. Ta je začela sobo, pa me vzela, zdaj hoče pa vodo. Ta je začela pa kar z vodo, pa mi bo vzela pa kar cel salon, ne? A vi ste tudi Korenova? Ne, sam popucat sem prišla. Ja, tam pa je kar velik za popucat. Jaz tole čist neč več ne razumem. No ja, gospod Koren me je poklical, pa je rekel, da je v hiši velik za počistit, pa če bi jaz to delala. O, kakšna trapa sem jaz. Pa vi ste ta nova čistilka, ne? Da pa kakšna Korenova, gospano. Ja, pa tudi Korenova bom. Ja, zato, ker me je trikrat na teden prosil, če bi tudi pri njih malo počistila pa popeglala. A, tako. Aj, zdaj, lahko dobim zdaj vodo to, vodo. Dobar je, no. Naj ti bo. No, pa hvala. Pa zgin že enkrat. Hvala lepa. Vidanje. Kako vam je pa ime? Rozi. A, Rozi, gospa Rozi, no? Prav, greva medva do gospoda Korena, greva medve lepo. Lejte, takole, tamle greva ven, ampak oprostite, ker vam nisem dala vode, viste? Ampak to bom pa drugič, ne?
rozi. Takrat, ko je nebo najbolj temno, se sončni žarek, ki prebije oblake, najlepši vid. In rozi je tak žarek. Žarek upanja. I am so beautiful to me, can't you see? Kar naprej, Rado. Usedi se. Ja, hvala. Čau, Rado. O, sedem se nadal špila. Ti, aš kaj spil? Prav gotov žajen. Se veš, kakšna je razlika med poštarjem in pogoba, ne? Ja, ne vem. Je ni. Vse je red. Da je eno obslela, pa ja. Ne vem, nekaj takratkih. Špirca, a te lahko prosim, da nama natočeš kozarček, a? Pa... Daj no, prosim. Ti, ja. Po bajci govori, da sta prav kampelj za svoje leta. O, daj ti, otrok. No, daj mi zdaj tisto pošto, kar je za me. Ja, točen, jaz se, to sem pa tudi počel, ne. A ja, ej, tle se jem zmotil in na mest Jaka napisal bracu Korena. Dej. Ampak jaz imam to v glavo. Ja, kaj s tem redom, moši? Kaj pa je? Nata. Oh. Hvala. Hvala. Zdrave. Servus, nazdar. Tole pa je novica. Kakšna? Ja, tvoj brat Gorah se vrača. Ti nehi! Ja, pa bomo družina spet skupaj. Kakšna družina, foter? Dokler so tvoji posli vlaši najstnica, mi nismo dobena družina, okej? Okay? Ves ne vem, kaj se imaš ti tako veseliti sinovega prihoda, ker jaz bi se ga na tvojem mestu bala, ko hudič križa. Svaka čast, Jaka, da sfolga s toliko babencami. To mora biti kar napoden, ne? Ja, prav imaš, prav imaš. Ti čak. Kako je že tist? Če babi ni, je hudič. Če pa je, je pa še več hudič. To si pa dobro rekel. No. Ti pa, kaj smo s tem mislil? Veš kva? Madeira je pina, tot gre bolj od rok. Džuga. To smo tudi dobro rekel, ja. U, to mi boste morali pa pomagati. Aha. Dajte, pa pazljivo. Kaj te razbete v kot? Pa tole sliko tle gor kandinskega gor postavite. Kandinski. Pa pasi, da se ne ozlomili tlele, bolj v kot. Dobar dan. Ja? Oh, dobar dan. Oprostite, a motim? Ne. Kar je, izvolite, kar naprej. Ja, veste, jaz sem vaša soseda, tukaj gor živim, pa sem videla, da je prišla ena nova stranka, pa me malo ferbat smatra, kdo ste. No, jaz sem Anja. Pa vi? Jaz sem pa Andreja. Ja, Andreja sem. Zanimiva karma. Ne Carmen, Andreja. Ja, vem. Mislim, se nekaj drugega mislila. Andreja ste, ja. Izvolite, se vas nimam kam posediti, a boste kavo, a boste... Joj, ne hvala. Sok. Ne, hvala. Čaj. Zapomirite vsebi meni tudi. Joj, hvala. Res nače ne bi videl, da imate še toliko stvari za narediti, tako da kar... Ja. A vas ne bom motil, če tako? Ne bo. Hvala, vi se kar razkomodite, ne? Madonca, imate pa lepo stanovanje. No, ja. Ni moje, veste, je najemniško televizijsko. Koren mi ga je zrihtal. Ja, poznate gospoda Korena? Aha, že več kot 10 let. A ja? Odkot pa? Dolga zgodba. Včasih sem delala na televiziji, sem bila njegova tajnica. Poznam ga kot svoj lastni žep. Potem ga pa zelo dobro poznate. Ja. No, menda je zelo tak pozoren, ne? Pravi džentlmen, da se reče. No, ja. Kakor kdaj. Zna biti pa tudi zelo strupen. Vam povem iz vlastnih izkušenj, sem sprobala obe strani. Aha. Ja. Ka
take zanimive slike. Mislim, tako za stanovanje so precej nenavadne, a ne? Ja, za stanovanje so. Ja. Ampak če boste pa ti, vam bomo pa povedala eno skrivnost. Ko boste ti? Bom. Obljubite? Ja, obljubite. Jaz bom odprla masažni salon. Erotičen. Ja, malo erotičen. Sej, vsaka masaža malo erotična. Pa feng shui, pa te new age zadeve. Zato imam te slike. A ja? Za atmosfero. O, sem to bo pa soseda Manca zelo vesela. Že zdaj vas hvala, veste, po celi ulici vas hvala. Veste kaj, mi kar mal dol visi. Dokler vam jaz koreno žiganje, čisto vse v redu. O, očitno pa res zelo dobro poznate gospoda Korena, ne? Ja, dobro ga pozna, pa dobro se razumeva pa. Če ni kaj v redu, pa kar med rjuhami pošlihtava. A med rjuhami? Dober štos, dober. Dober je, dober. Joj. Pod eno striho. No, dej. Čak, gudi. Ti koliko je dva pa štir? Šest. A veš, ljudje mislili, da je tole ena taka otroška igrica, ne? Ampak meni se je že zdavni zdel, da je to en tak špon, bi rekel. A ne, Tinca, je tak relax. Kaj? Ja, to je Rolex, ja. Hani Bani kupu. Na, zdaj pa ti. Špela pa, kako je to mogoče? Omar, imam 50 cvajc, pa tudi ena ni zlikana. Ja, pa kako ne grem na sestank? Pa boš moral svojo mlado ženo vprašati, ne vem, ti imaš ne lika. Če pa se nima časa, no, si vidiš, da ima stanu nekaj. Vse revca še sebe ne more zrihtati. Je res boga revca. Oči, res. Dobar dan. No, jaz sem prišla. Rozi, kočno si tukaj. Ja, prav nobene srajce nimam več zlikane. A to bomo že zrihtali. A vi ste pa gotovo hčerka, ne? Jaz sem Tina. Ne, pomota, jaz sem hčerka. O, ne zamerite, nisem vedela. Ja, nič hudga, tale je pa zafne koncert. No, vse, kad se mene tiče, ni nobene razlike med Špelo pa Tino. Obedaj sta za posebni sedat. je pozen. Moram delati, veš. Ti pa dobro da igraš. Krudonja. Pa dobro se spoznaj, ne? Rozi, res so vesel, da si prišla. Prav krval te potrebujemo. Prav. Ja. Res ene potrebujemo. Eni so počist odveč. Kakšen lep obesek. Živjo, ne, to ni obesek, to je bajalica, veš. Kva, mislim, zakaj se to odap? To se meri od tako negativne pa pozitivne energije pa vodni tokovi, veš, to deluje slabo na človeka, ne? Vem, voltmeter. Ja, ene vrste voltmeter, ja. Živjo, jaz sem Anja, mi da se še ne poznava, a ne? Sve, da se nazad. Pošta Lado. Ja. A veš kaj, baby, ne, mislim. Zvonim dvakrat, če hočeš, pa tudi trikrat. Ja, pa
Imaš rad rumeno barvo, ne? Tvoja najljubša barva, a ne? Tebe, kako pa veš, da moja najljubša barva? Jaz zato, kaj vem, a veš, ti si kovina in imaš rad plavo in potem imaš na drugi strani sosedno tudi rumeno. Plava te tako dvigne, ne, energetsko. Ja. Vedo, ti si kovina, a veš? Ne, poštar. Kaj? Kaj? Ja. Poštar. Ja, mislim, tvoj element je kovina, a veš, mislim. No, pa, razen dan imaš 5. novembra, a je tako? Čakaj, se mi dopoznava? Ja, jaz ti to iz oči berem. Ove se, mislim, ti sam tako gledaš v oči, prebereš me, kaj knjigcem, mater, kaj se pa to naučiš? Jaz knjigc, pa malo moraš uporabljati srce, pa intuicijo, veš, to so zelo pomembne stvari, ne? Parjava. No, veš kaj, se upam, da te ne moti, jaz bi morala tole zdaj zmeriti, a veš, kaj ta vodni tok je tukaj zelo močan, da nam postavlja poslo svojo prav, veš, da... Ker če spiš, mislim, pod vodnim tokom, mislim, zelo slabo spiš, ne? Aha. Če te ne moti. Ne, vedu, kde? Ja. To je pa res močan. Kakšna... To pa je seksualna energija. To pa še nisem doživela. Ja, baby, veš, takole ti bom povedal, ne, mislim, posle, gor pa dol, ne, mislim. Če jaz pridem k tebi vsak večer takole za eno uco, bo čist vse en, kako posle leži, ker boš ti pol spala, kot ubita do jutra, veš, ne. Sam zapamem si, punči, skrivna šifra, pošta Rado. Pa se jadu snaz, da. Juuuuj. To je pa bilo res nekaj velitka. Tako, pod eno streho zelo različni ljudje. Eden bi tako, drugi bi drugače. Eden bi meseno, drugi duhovno. Anja išče energije, Rado frače. Do komu v zelje skače, do hiši nosi hlače. Bla, bla, bla. Kar neki. Zvešnjav. Pod eno streho, sprti in zaljubljeni. Ja, koga pa je to za hudič? Koga, trasiraš progo za slalom ali koga? Dobro jutro, dobra soseda. Dobro jutro. Že zjutraj slabe vole. Nisem slabe vole. No, če je že tako, ker ste moja soseda, vam lahko povem, da imate tukaj eno veliko črno lukno. Kakšno lukno? Kje? No, mislim, hočem reči, en velik vrevc negativne energije. Če hočete dolgo pa zdravo živeti, se morate tega izogibati. O, dej no! Poglej. Ne sam, da si spletkarka, ti še čarovnica zraven. Ja, no, se ni tako hodo nobena čarovnica. Nisem, sem samo navadna mama, ki hoče obvarovati svoje otroke pred vrelci negativne energije, zato to delam. A to so vrelci, kaj to? Ja, temu se je treba izogibati. Mami! Ja? Sta že nazaj, super. Te ne zjebe, ljubica? Ja, otroci niso vedeli, kje je pot, pa sem jim jaz povedal, kje je pot. Hvala, Rado. Sem 100% odložila. A res? A lahko jaz izberem način? Bomo videli, prav, nasvidenje. Nasvidenje, gospa. Nazaj. Ti posluši. Tole pa čist navadna mama glihni, veš, ki ima takole šekaste otroke. Ti, a veš, kako nastanejo te temni otroci? Ne. Če baba slab meša, se zapečejo. Trot! Ne, ampak pazi, če pa rihta Rado, ženska tako meša, da pridejo ven beli kaj albini. Let's go.
Dobili smo Rozi, prišla sta še Jani in Ida. Zdaj smo skoraj vsi. Kdo je komu kaj in zakaj, je tudi že skoraj čist jasno. Čakamo sam še Gorazda, ampak to ne bi preveč obešla na velik zvon, da ne bo predvsem moj brat Janez imel kakšne zanimive teme za prežvekovanje. No, se vidimo. Pod eno streho.